Ampak mislim, kako bi vi z obiskom v azilnem domu pač opravičili glavno pritožbo na nepravičnost postopkov? Jaz ne bi ničesar upravičeval. Jaz bi dal možnost in ponujam možnost vsem, ki jih to zanima, da se sami prepričajo o teh, jaz bom rekel, pavšalnih obtožbah in potem si sami tudi ustvarijo svoje mnenje. Tako da, ne bi se gre za eno zelo specifično izkušnjo, ko imajo dejansko prosilci, a ne? Zdaj pač en obisk v azilnem domu, se pravi samo ogled fizične pa neke operativne strukture, pač ne dopušča dostopa do teh nivojev, ki dejansko jih doživijo prosilci sami. Ja, jaz sem s tem povabilom, ki sem ga pred nekaj trenutki izrekel, povabo vse, da si ogledajo prvič dom, drugič, da se seznanijo z sistemi, ki tam in z režimom, ki tam vlada in tretjič tudi, da se pogovorijo na eni strani z zaposlenimi in na drugi strani tudi s prosilci. Ja, sej nedavno nazaj, mislim, da je bilo v mesecu februarju, smo medije povabili in so si prišli pogledati situacijo, šli so v vsak kotiček pogledati, pogovarjali so se s prosilci na eni strani in tudi z personalom, z osebjem, ki je tukaj zaposleno. Pa ni bilo prosilcev prisotnih. Ja, takrat, v tistem trenutku, ko smo mi predstavljali azilni dom, v tistem trenutku ne, ampak že v naslednjem trenutku so pa prisotni mediji govorili in intervjuvali tudi prosilce in to v velikem številu. Sam sem bil pričal tem. All they do is... Nadaljujemo še z eno zgodbo prosilca za azil, ki meni, da je zaradi aktivnosti dobil v roku enega meseca dva negativna odgovora. Ajgul Hakimova in Vladimir Krištof. Valodja je pravnik in on aktivno svetuje glede človekovih prav v gibanju svet za vsakogar. In izgleda, da je bil tudi to razlog, da je on zdaj v roku enega meseca dobil dva negativa. A je tukaj že eno leto v Sloveniji. Kak je vidio, što v Sloveniji, takže kak v drugih antidemokratičkih stranah, существует корпоративность в рядах в судах, во власти. Корпоративность, которая видна, то, что делает один, то поддерживается коллегами как во власти, так и в судах, так и в Министерстве внутренних дел. Также отсутствует презумпция невиновности, которая присуща демократическому обществу. Тукай он правит, да, туни лихта демократичное джело, как она была. Ampak izgleda, da obstaja neka korporativnost. Korporativnost se Valodja razlaga kot na neko povezavo sistemskih organov, od menedžerja do sodišča in tako. To, kaj imamo tri veje oblasti. In on pravi, da to pač zelo dobro funkcionira v deželah, kjer ni demokracije, recimo. In on tako pravi, da izgleda, da tudi tukaj to. Pa še pravi, da nažalost v Sloveniji ni sumno dolžnost. O situaciji v azilnem domu smo govorili z Jelko Zoran z Fakultete za socialno delo, podpisnico omenjenega protesta, ki je s prosilci za azil v stiku že več let. Rezultatov rešenih prošenj nikakor ne vidi kot neodvisne glede na odločitve in mnenja vodstva azilnega doma. Postopek za azil, ne? Pa življenje v azilnem domu da pa res eno tako sliko totalne represije, ne? Ker pri nas, ne, to pa v drugih državah res ni, ne, da je sektor za azil, to se pravi tam, kjer odločajo o sodi, ne, prosilca za azil, skupaj na istem mestu, tam, kjer človek živi, ne, to se pravi v bistvu te
Zato se tudi, v bistvu, tudi prosilci za azil govorijo o hišnem redu, oziroma zato je hišni red tudi ena tema tam, ne? Ker skozi ta hišni red se izvajajo te pritiski tega sektorja za azil. Ne? Če ne, boste kršili hišni red, pa ste pa mogoče slabše možnosti, da dobite azil. Mislim, kaj ima veze eno z drugo? Kakšno vezo ima to, da ti zaprosiš za azil s tem, kako ti spoštuješ hišni red v azilnem domu? Ne? Ampak tukaj ne, pa očitno to ima vezo. Ne? In to je, po moje, res, temu res lahko rečemo totalna represija iz vseh. Tudi nimaš svojega, v bistvu nekega takega avtonomnega prostora, kjer vsaj začasno lahko si odmaknem od teh nadzornih mehanizmov. Ne moreš biti. Ne? Zato, po mojem, je azilni dom, v azilnem domu se da malo narediti, ne? Ker si skozi pod nekim pritiskom tega sektorja za azil, tih azilnih prošenj. Za konec pa še prisluhnimo komentarju, kako je delovanje azilnega doma v bistvenih točkah sorodno življenju v totalnih ustanovah. V leteh je med drugim mogoče potegniti usporednico z omejeno pravico do prostosti, zasebnosti in osebne dignitete. Značilen je gospodski odnos osebja do prebivalcev, odvisnost varovancev od osebja in stigmatizacija. Jelka Zoran.